Dobro večer, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. V nocojšnji oddaji Gospodarstveniki bo z nami zelo zanimiv sogovornik. Ne samo, da je iskriv, da je nekako vešč svojega posla, tudi vso strokovnost, ki jo je potrebno imeti za to, kar opravlja, ima. In res sem vesela, da je nocoj z nami generalni direktor podjetja Gen Energije, gospod Martin Novšak. Dobro večer želim. Pozdravljeni. Takole, na prvi pogled razdalja Velenje, Krško, kjer imate svoje poslovne prostore, ni velika, pa vendarle je velika, ne? Veste kako, mogoče po cesti, glede na ceste, kakršne imamo, mogoče je daleč, ampak po daljnovodih, pa po elektriki, pa zelo blizu. In pravzaprav je ta elektrika, ta ljubezen do vsega, kar se tiče elektrike, vam nekako položena, če rečeva, tako vzibel, vam teče skoraj da po žilah, a ne? Prav gotovo, že od majhnega sem se srečeval z vodno energijo. Doma smo imeli majhno hidroelektrarno, mlin, tako da sem od malega že spoznaval energetiko, energijo, potrebe in seveda potem ostal v poklicu. Kaj je bila tista prevladujoča stvar, da ste se odločili potem energetiki, se zapisati svojo poslovno pot? Sama tehnika me je vedno privlačila. Želel sem pa tudi malo ekonomije in pa prava, menedžmenta in sem vedno dodajal. Najprej sem spoznal zelo dobro tehniko. Zanimala me je seveda jedrska, zanimala so plimske tehnologije, poleg hidro, tudi termo in to me je pravzaprav privlačilo, ker sem vedno imel prostor za pridobivanje novih znanj, novitet in potem nekako so mi dajali tudi take vloge, da sem vedno nekaj novega spoznal, pa tudi na novo organiziral in tudi pridobival nova znanja. Koliko se spomnite recimo tistega obdobja, ko se je začelo govoriti o gradnji nuklearne elektrarne Krško, tam zelo v bližini ste doma? Ja, jaz sem bil pravzaprav še v osnovni šoli, ko je bil prvi podpisan sporazum med Slovenijo in Hrvaško, kot takrat je pravzaprav še v Kavčičevi vladi, ki je dala osnove za razvoj Slovenije in odskok Slovenije iz jugoslovanskega poprečja. In seveda nekako je ta tehnologija prihajala v prostor, tako da je ta zahodni del Jugoslavije se zainteresiral za to. In seveda že takrat je bilo znano, da bo seveda takratna Jugoslavija uporabljala jedrsko tehnologijo. Potem pa v srednji šoli pa seveda že temeljni kamen, potem pa tudi sama gradnja. Študiral sem v Mariboru, potem pa tudi na inštitutu Jože Štefan in pridobil ta osnovna znanja in praktično v začetku že začel delati v sami nuklearki. In ta jedrska energija, vas je nikoli ni bilo strah, ste jo tako dodobra spoznali, ker jaz mislim, da ste zelo tak strasten, vnet zagovornik tudi gradnje jedrske elektrarne 2, a ne? No, jaz predvsem temeljim na realnih osnovah. Ja, absolutno je visoka varnost na prvem mestu. V mojem, bi rekel, delovanju je bila vedno na prvem mestu, tudi pri samem obratovanju elektrarne, pri vzdrževanju, pa tudi nad gradnjah in pa investicijah. In seveda te pozitivni rezultati, ki smo jih dosegli skupaj z mojimi sodelavci, nam dajo seveda voljo in pa moč, da razmišljamo naprej. Nuklearna elektrarna Krško vam je pravzaprav poleg seveda inštituta Jožef Štefan, kjer ste bili najprej zaposleni, dolga leta dajala kruh, vi pa njej vse znanje, vso strokovnost. Veste, jaz sem, ko sem šel v službo, sem se rekel, jaz želim vsak dan prebrati nekaj novega, se naučiti nekaj novega in seveda to priložnost mi je nuklearna dala, zato sem to, že ko sem prišel v službo, so me relativno hitro dali na šolanje, sem bil tudi 10 let operater v kontrolni sobi, delal v izmeni, tako kot vsi operaterji. Potem pa so mi dali nove naloge, razvoj inženiringa, razvoj investicij, modifikacij, dvigovanje jedrske varnosti, tako da sem 23 let preživel med sodelavci v nuklearki. Je varna energija nuklearna? Prav gotovo je nuklearna. Varna energija, glede na primerjavo z ostalimi viri, zelo varna. Seveda pa mora biti primerno vodena, s primerno motiviranimi ljudmi, s primernim odnosom tako do kadrov, kot do denarja.
ker nekako imamo občutek, ko slišimo, da se ustavi nuklearka, je tu panika, so tu naslovi, so tu mediji tako izravena. Ne? Res je, ja, da je to, bi rekel, pogled javnosti, predvsem pa tudi politike na to, da pač mislijo, da morajo te stroji delovati noč in dan, ne? Ampak kljub temu so to stroji, stroji upravljajo ljudje in zaustavitev elektrarne seveda je normalen dogodek, ki se lahko zgodi večkrat na leto ali pa vsakih nekaj let. Mi seveda se trudimo, da je tega čim manj, teh stresov, če tako rečem, tako za energetski sistem, kot tudi za javnost čim manj in držimo pravzaprav veliko stabilnost obratovanja, s tem pa tudi ekonomske rezultate. Gospod Martin Novšak, kaj potem človeka odpelje na novo pot, kot je recimo vas, da ste zapustili to okolje podjetja, ki vam je veliko dalo in ki ste ga imeli radi in ki ga še vedno imate radi, nad katerim še vedno bdite? Prav gotovo. Niti ne bi šel v te, rekel, druge vode, če ne bi imel neko vrsto pogleda v delovanje in pa poslovanje. Deloma tudi zato, ker je pomemben del naše skupine. Sem pa želel v življenju veliko krat dobiti nove izzive. Tudi v nuklearke sem bil znam potem, da sem nekje 5 do 6 let bil na nekem delovnem mestu, potem pa izbral nove izzive. Dosti krat sem tudi sam predlagal neke spremembe, potem so mi pa rekli, pa bi mogoče pa to tudi vodil. Tako se je zgodilo tudi v nuklearni, vrsto teh modifikacij in zahtevnih investicij smo naredili, vključno zamenjavo parajalnikov, popolni simulator, varnostne nagradnje in sem si želel novih izzivov. Poleg tega sem že po srednji šoli sem nameraval študirati tudi ekonomijo in so me številke, te ekonomske številke tudi pritegnile, vmes sem tudi naredil MBA in s tem pridobil dodatna management znanja, tako da so prišli do mene, če bi prevzel pod takratno vodenje LSG-na in seveda širitev LSG-na pod kasneje v gen energije in vse ostalo in seveda tudi tam sem ali pa v teh današnjih vodah pridobil nova znanja, tudi nove naloge in obseg dela. Je bil pa nekako, če sva zdaj pristala pri družbi Gen Energija. Ko ste jo prevzeli, ste nekako postavili en pogoj, da vendarle, če nuklearka nekako sodi v Gen Energijo, torej v to družbo, da jo še vedno imate nekje pod kontrolo. To je bil moj pogoj. Tudi danes, če bi še kakšen mandat bil na tem, bi bil isti pogoj. Namreč nuklearna predstavlja v naši skupini 85% energije. Da ne govorim, da nuklearko ne moš deliti na pol. Ne? Treba celotno obratovati, varno investirati in z njo poslovati. Želim imeti ja, nadzor na tem, želim videti, katere investicije se dogajajo, katere ljudje so na katerih pozicijah, ali je ta varnostna kultura na dovolj visokem nivoju, ali se primerno razume dolgoročnost te elektrarne in ravnanje z odpadki, ravnanje z varnostnimi nadgradnjami. In to je bil moj motiv. Drugi pogoj, ki sem ga imel, je pa bil, da tudi prodajni del kontroliram. Prodaja električne energije in pa trgovanje so bili ključna zadeva in zato sem tudi bil 10 let v upravi Genija. Tako da sem celo verigo, če hočete, od investicije do obratovanja, vzdrževanja, pa potem do prodaje želil v glavnih elementih sveda nadzorovati. In še danes iz svoje pisarne, iz vaše upravne stavbe imate pogled direkt na nuklearko, ne? Veste, za krovno družbo je pomembno, da ima fokus na tiste objekte, ki dajo kruh. Tisto pač angleško pravilo out of sight, out of mind tudi pri nas velja. Se pravi, če nisi blizu objektov, če jih ne razumeš, ne, potem seveda ne moreš upravljati s takimi objekti. In to je tisto, zakaj želim je tudi ekipo ljudi blizu same nuklearke, ker je pomembnost nuklearke ne le samo zaradi količine električne energije, pa zaradi varnosti, ampak tudi mednarodne napetosti in ekonomije je tako pomembna, da seveda je ta fokus in, bi rekel, fizična bližina tudi pomembna. Pa mogoče za lažje razumevanje gledalk in gledalcev, ki nas bodo spremljali in ki spremljajo tale pogovor. Nekako bolj poznamo HSE, a ne, kot eno krovno organizacijo, ki trguje z električno energijo. Na drugi strani je tukaj Gen Energija. V kakšnem razmerju kaj vse se skriva pravzaprav za besedo Gen Energija? Gen Energija je danes prerasla v skupino Gen. Če mogoče ponazorim malo številkam, mi smo začeli praktično z polovičnim deležem v NEK-u. Danes v skupini deluje 30 družb. Začeli smo z nekje 80 milijonov evrov prometa,
Danes leto zaključujemo z preko 2 milijarde evrov prometa. Začeli smo z prodajo električne energije v Sloveniji, danes jo prodajamo praktično na vseh teh 22 državah. Prodajamo tudi plin, trgujemo s plinom, trgujemo z elektriko. Pridobili smo še v našo skupino Savske elektrarne Ljubljana, pridobili smo skupino Spodnje Savske hidroelektrarne in pa termoelektrarna Brestanica. Z vsemi objekti želimo seveda dolgoročno delovati in seveda prispevati k zanesljivi oskrbi v Sloveniji pa tudi v širšem prostoru. Tako da teh izzivov pri razvoju seveda ne manjka in sem vesel, no, da smo uspeli tudi v teh relativno kriznih časih za energetiko, z relativno nizkimi cenami električne energije, pravzaprav zagotoviti zanesljivo oskrbo vsem našim odjemalcem. Ja, HSE je seveda večji, ima večje proizvodne kapacitete, vendar pa v tem prodajnem delu pri končni kupci smo pa mi bolj prisotni. In obladujemo nekje 35-40% slovenskih kupcev. Holding pa v glavnem prodaja električno energijo preko seveda slovenskih prodajnih delov distribucij. Včasih se pa tudi srečamo na istem trgu. Bo pa rekel to, da mi s Holdingom Slovenske elektrarne seveda zelo dobro sodelujemo na marsikaterem projektu. Tudi Spodnja Sava pravzaprav je skupni projekt Holdinga Slovenske elektrarne in pa Gena, pa tudi Dravskih, pa Soških, pa seveda z naše strani tudi Savskih. In na tak način pravzaprav smo zbrali sredstva, da smo lahko skupaj zgradili te objekte, ki so seveda danes pomembni objekti, tako pri proizvodnji električne energije, predvsem pa pri urejanju poplavne varnosti in ostalih aspektih. Tako da je pa pot razvoja seveda Holdinga Slovenske elektrarne malo drugačna kot pot razvoja Gen energije. Mi smo predvsem želeli zadržati v skupini tiste osnovne dejavnosti, ki so potrebne za zagotavljanje zanesljive oskrbe. Dočim Holdinga je en del te prodaje, še enkrat izvajajo drugi, vendar pa se tudi tam dogajajo spremembe, ki bodo, verjamem, da bolj povezale to verigo dodane vrednosti od investiranja proizvodnje do končnega porabnika. Torej, trgovanje in prodaja električne energije je tisto, na kar ste v družbi Gen Energija ponosni, kar gradite in za čemer pravzaprav stojite? No, mi smo prvo ponosni na izredno stabilno in varno obratovanje jedrske elektrarne. Da smo to uspeli tudi v tej odnosu 50-50 s Hrvaško, v takem lastniškem odnosu, ki je izredno zahtevno. Smo pravzaprav po podpisu meddržavne pogodbe v letu 2001 uspeli dogovoriti vse tiste stvari, ki so potrebne za dolgoročno varno obratovanje in predvsem tudi podaljšanje življenjske dobe. Neka. Ponosni so seveda na to, da z Brestanico zagotavljamo izredno visoko razpoložljivo teh agregatov za sistemske storitve, ne nazadnje terciarno regulacijo praktično izvajamo kompletno za cel slovenski prostor, tudi z uporabo naših, bi rekel, partnerjev v Holdingu Slovenske elektrarne, plinskih elektrarn v Šoštanju, plinskih elektrarn tudi v Trbovljah. Smo ponosni na to, da smo uspeli savsko verigo hidroelektrarn na Spodnji Savi skupaj s partnerji seveda, izredno močno podporo oziroma tudi inicijativo strani Holdinga Slovenskih elektrarn pri začetku gradnje teh objektov in da danes seveda imamo v obratovanju praktično 5 elektrarn in pripravo na gradnjo 6 elektrarn. Poleg potem pa pridemo na ta trgovski del in ta razvojni del. Razmere na trgu so bile take, da so nam bile ugodne. Na drugi strani smo pa mi tudi zbrali tak poslovni model, da smo dovolj, bi rekel, na primer način motivirali kadre, da smo prišli dobre kadre, ki znajo voditi in se znajo razvijati na mednarodnih trgih. In to je tista prednost, ki smo jo seveda skoristili in danes Geni predstavlja seveda največjega trgovca na Balkanu. In to je tisto, kar nam daje seveda možnost dostopa do električne energije za potrebe izpadov naših agregatov v Sloveniji, pa tudi poprečne porabe, ki seveda v Sloveniji narašča in na drugi strani potrebuje če dalje večji uvoz. To so najmanj elementi, ki so prišli v Slovenijo, poleg dodane vrednosti v denarju. Ta vaš center, ki ga imate v poslovni stavbi, je lepo opremljen in ko smo ga obiskali, zgleda vse tako zelo enostavno. To pomeni, da imate res vrhunske strokovnjake, ki vedo, kaj delajo. Strokovnjaki so temelj delovanja energetike. Zato mi seveda želimo imeti tudi bodoče dobre strokovnjake. Strokovnjaki seveda predvsem z teh tehničnih znanj, tehničnih osnov. Brez najboljših ljudi mi ne moremo zagotoviti zanesljive oskrbe, bodoče kaj šele ekonomike in seveda tudi okoljske sprejemljivosti. Zato smo se odločili, da odpremo tako imenovani visitor center oziroma informacijsko središče in poskušamo to tehniko, če tako ponostavim, dvigniti na višji nivo razumevanja pri vseh
struktura populacije, predvsem pa tudi mlade angažirati za študije naravoslovnih znanosti, od katerih pa potem seveda pričakujemo, da bo del tega tudi v energetiki. Ravno zaradi prevelikega prenosa, bi rekel, fokusa na družboslovje v Sloveniji, je ta potreba nujna, da seveda motiviramo mlade za te študije. In se že dogaja, da imamo dodatni razred srednje šole v Krškem, se že dogaja, da v slovenskem prostoru seveda imamo neko vlogo opismenjevanja o energetski pismenosti in seveda primerno poudarjamo te vsebine, ki so potrebne za razumevanje, da tudi v energetiki moraš nekje dobiti električno energijo, moraš nekje dobiti energent in nekje tudi porabiš in da tudi standard življenja od tega zavisi. Poleg tega informacijskega središča imamo mi seveda tudi svoj center vodenja, 24 ur na dan v samem tej zgradbi, kar je pa seveda srce realnega delovanja sistema naše skupine, kjer pa že tudi poleg koordinacije cele skupine tudi daljinsko upravljamo tri hidroelektrarne. Pa mogoče zdaj malo bolj konkretno rečeva o proizvodnji. Torej, kaj vse združuje skupina Gen Energija. Omenili ste že nuklearno elektrarno Krško oziroma 50% tistega, a ne, kar proizvaja, je v vaši lasti oziroma vi s tem razpolagate. Tako je. Dajmo reči, slovenski del proizvodnje, slovenski del lastništva, slovenski del pravic in tudi dolžnosti izvaja Gen Energija v skladu z meddržavno pogodbo v NEK-u. NEK proizvaja letno nekje med 5,4 do 6 teravatnih ur električne energije. Seveda polovica je nam na razpolago, polovica Hrvaške elektroprivrede iz Zagreba, tako da mi pridobimo nekje 2,7 do 3 teravatne ure električne energije, kar predstavlja približno četrtino slovenske porabe. Potem imamo nekje okoli 300 gigavatnih ur oziroma 0,3 teravatne ure savskih elektrarn Ljubljana. Je pa ta energija savskih malo bolj trapezna, cenovno malo bolj zanimiva in pa nekje 300 do 350 gigavatnih ur oziroma 0,3 teravatne ure iz spodne Save. Delež 51% na spodni Savi. Sama na spodni Savi je koliko, mogoče čisto tako koliko? Zdaj okoli 500, z novimi, ja. Z novimi je 5 hidroelektrarn, skupna proizvodna tam 550 gigavatnih ure ali pol teravatne ure, 0,5 teravatne ure. To seveda že kar tam 6-7%, 5 do 6% slovenske porabe. Tako da je že kar pomemben delež. Pomembno je tudi to, da lahko že vozimo tudi z izgradno hidroelektrarne Brežice, zaradi večjega volumna vode, malo bolj trapezno, malo bolj pomikamo to energijo v tiste ure, ko je poraba višja in seveda so tudi cene višje. Potem pa še termoelektrarna Brestanica, njo pa predvsem, tam pa imamo inštalirano 300 MW, zdaj 350 z novim blokom, neto moči, ki jo pa upravljamo predvsem zaradi potreb energetskega sistema po stabilnosti, tako imena tercijarna regulacija in moramo seveda 15 minut biti sposoben to energijo v kateremkoli času znotraj leta dati na razpolago sistemu. To nam tudi uspeva, tako da, kot sem rekel, pa poleg tega še združujemo ostale agregate po Sloveniji in s tem na nek način optimalno izkoriščamo te agregate, na drugi strani pa zagotovimo visoko zanesljivost delovanja sistema. Gospod Novšak, ko se je naša ekipa nekako odpravila pogledati vse te vaše objekte, zdaj smo videli Brestaniško termoelektrarno, torej toplinsko termoelektrarno. Umeščena je sicer v samo srce Brestanice, pa vendarle ima človek občutek, da je lepo urejena, da nekako kar diha z okoljem. Ja, seveda, če bi zdaj zgodovino pogledali, je bila narejena sredi polja, ne? Ampak naselje se je pravzaprav formiralo okoli te industrijske cone, te termoelektrarne. Namreč prvi objekti so bili narejeni med drugo svetovno vojno na premog iz senoškega rudnika. Termoobjekt, po vojni tudi drugi blok termoobjekta na nivoju 12 MW. Šele leta 1974 so bile prve plinske in te so še vedno v pogonu, še vedno jih uporabljamo, praktično preko 45 let, kar je, kar bi rekel, veliki dosežek, da to lahko se razdržujemo. Leta 2000 so bile dve novi plinski 114 MW dodani, v letošnjem letu pa še ena 53 MW. Pravzaprav ta 53 MW je zelo podobna, kot so dve šoštanski turbini, Siemensu mogoče z malo večjo močjo.
Ja, urejenost je eno od kriterijev. Ne le, da imamo seveda veliko razpoložljivost teh objektov, želimo imeti tudi urejenost okolice in seveda minimizirati vse kakršne koli potencijalne ali pa seveda realne vplive na okolico. Veliko pozornosti dajemo hrupu, to se pravi, da zmanjšujemo hrup naših enot. Tako da dejansko že zdaj ta nova turbina skupaj z zgradbo, jo praktično od zunaj zgradbe, ob zgradbi sami ne slišiš. In to je zelo pomembno seveda za prebivalstvo, pa ne zadnje tudi za zaposlene, ki želimo, da ohranijo svoje zdravje čim dlje. Tudi potem nekako te hidroelektrarne, Krško, Blanca, Boštanj so lepo urejene. Tudi nekako Sava, ki je seveda v tem času nekako spremenila svojo podobo, svoj tek in tok, a ne? Ak se nekako ste se potrudili to vklopiti v okolje? Ja, pomembno je, da seveda to niso samo energetski projekti, to je kombinacija pravzaprav poplavne varnosti, kombinacija urejanja vodotokov, kombinacija urejanja čistilnih naprav, kakšne mostovne premostitve, urejanja cest, pravzaprav urejanja cele okolice. Zelo dolgo se je Posavje prizadevalo za to, da bi razbremenili ta prostor, te omejitve, namreč vrsto področji ni bilo razpoložljivo za gradnjo, ker je bila ta omejitev, da bodo tu zgrajene hidroelektrarne. No in seveda sem vesel, da smo najeli to formulo pravzaprav, iz katerih virov se bo to financiralo, da smo lahko usporedno uredili tudi te, bi rekel, splošne družbene zahteve v tem prostoru. In danes smo lahko ponosni, da imamo dolino urejeno, zraven pa še seveda dobivamo neke elektrike in neke ustvarjamo za to, da imamo neko dodano vrednost. Želim si, da je taka formula tudi za Srednjo Savo, ker brez neke jasne ureditve in dogovora z državo in vsemi deležniki, predvsem mislim tu na ceste, železnice, telekomunikacije, občine, čistilne naprave, lokalne ceste, državne ceste, seveda ni možno take projekte na takšen izpeljati. Kako je urejena ta struktura lastniška nove hidroelektrarne Brežice? Enako kot seveda vse, da spodaj Savi razne vrhovega, ki je v 100% naše lasti posredno. Sicer pa je ta podjetje hidroelektrarne na spodnji Savi, imamo deleže porazdeljene pravzaprav vsa slovenska energetika. Po nekem ključu, ki smo ga nekako določili in tudi skozi čas spreminjali, v cilju, da pobiramo vire denarja, če hočete, amortizacije, da čim ceneje lahko gradimo tak objekt, pa tudi delovnih virov, to se pravi znanja, sposobnosti ljudi, organizacij. Tako da trenutno je status tak, da imamo mi gen, naša skupina, skupaj 51% delež in obvladujemo to družbo, Holding Slovenske elektrarne z svojimi družbami pa 49% delež. Še pred leti so bili deleži obratni oziroma drugačni in tudi bodoče verjamem, da bomo lahko deleže spreminjali glede na možnosti in seveda tudi tržne priložnosti posameznih skupin. In je zelo pomembno, da ta dogovor dosežemo v cilju, da lahko gradimo in naredimo hidroelektrarne. Ker če se skregamo na teh formulah, potem seveda ne pride do graden. In tudi za Srednjo Savo bo potrebno te formule najti, ki bodo uspešno lahko nadaljevale projekte izgradnje hidroelektrarne na Srednji Savi. Koliko pomembna je hidroelektrarna Brežice v tej verigi hidroelektrarne na Spodnji Savi? Hidroelektrarna sama po sebi je inštalirana moč tam okoli 50 MW. Sicer pa proizvede nekje okoli 160 gigavatnih ur električne energije na leto, ali pa za primerjavo mogoče tam 1,5% slovenske porabe. Kar je pa pomembno to, da ima relativno veliko jezero in veliko, bi rekel, akumulacijo vode, ki jo lahko izkoriščamo v dnevne nočne izravnave in s tem porinemo to nočno energijo v dnevno in v višji cenovni razred in kompenziramo pravzaprav tako te oscilacije odjema električne energije, kot tudi seveda oscilacije pri proizvodnji električne energije, bodi si iz fotovoltaike, bodi iz drugih hidroelektrarn. Še ena hidroelektrarna naj bi bila na Spodnji Savi? Tako je, hidroelektrarna Mokrice. Poskušamo pridobiti dovoljenje, to se pravi okoljevarstveno soglasje čim prej. Po isti formuli bomo probali pridobiti tudi investicijska sredstva. Dogovori z državo glede infrastrukture še potekajo.
ker infrastrukturni del se financira deloma iz podnebnega sklada, predvsem pa iz vodnega sklada, ker energetika plačuje to noter. In želimo čim več tega denarja vrniti nazaj v izgradnjo takih hidroelektrarn. In s tem pravzaprav v slovenski družbi omogočiti, da ima dolgoročni vir električne energije in pravzaprav nekaj narediti za bodoče generacije. Tako da jaz računam, da bi drugo leto, na konc leta, no, že poskušali imeti ta dovoljenje in potem v letu 2019 tudi realna izgradnja. Koliko recimo gledate pri vseh zdaj že, a ne, ampak recimo, če rečeva termoelektrarna Brestanica, koliko so ti objekti obremenjujoči za okolje? Seveda mi se trudimo, da so čim manj. Naš princip dela je tak, da moramo zagotoviti v prostoru primerne odnose z ljudmi, pa tudi seveda, čim manjše obremenjevanje okolja. Dogovorimo se seveda z okoljem, potrebne so tudi neke kompenzacije, vendar v nekih realnih okvirih. Predvsem želimo pomagati lokalni skupnosti in sebi. Vedno mora biti neka kombinacija, da imamo tako energetska podjetja, nekaj od tega, oziroma lahko zgradimo tiste objekte, obratujemo, normalno delujemo, kot tudi seveda lokalna skupnost. Ne nazadnje lokalna skupnost predstavlja tudi večina zaposlenih. In ta povezanost preko zaposlenih je tudi pomembna. Kaj pa obnovljivi viri energije, fotovoltaika, sončna energija? Koliko so recimo po vaše upravičili strošek? Vi bolj govorite o alternativnih virih. Ne? Za nas je obnovljivi vir tudi hidro. Ne? Ja. In to je tisti, ki je najbolj pravzaprav efikasen v slovenskem prostoru, glede na to, da imamo kar dobre možnosti za hidro, relativno dobre, veliko padavin na kvadratni meter, zato je to seveda primerno, za primerno izkoristiti. Če pa govorite o subvencijskih schemah oziroma subvencioniranih virih, pa seveda treba reči, da so seveda te izredno dragi, da moram reči, da predvsem pri fotovoltaiki gre denar predvsem na Kitajsko, vetra pa nekaj stalnega vetra pri nas v Sloveniji ni. Saj ne takega, kot je na Severnem morju ali pa v Severni Nemčiji, tako da je vprašanje ekonomske seveda upravičenosti in tudi upravičenosti iz okoljskega vidika postavljati nekih večjih polj, ki bi bistveno prispevali k seveda slovenski oskrbi. Poleg tega na tem področju nimamo svoje industrije, ki bi seveda zagotavljala verigo dodane vrednosti, na hidro pa imamo, na jedrskem področju imamo, na premogovnih tehnologijah imamo, na termotehnologijah imamo, oddelamo, ne? Ne pa seveda na fotovoltaiki in pa na vetru. Zato je seveda smiselno koristiti v Sloveniji tiste prednosti, kot jih Slovenija ima. To pa je pravzaprav znanje iz teh termopodročji, tudi jedrske, iz hidro, pa biomasa, les, to, kar je v naši okolici. In glede na to, da se pravzaprav zelo uspešno spogledujete in ukvarjate z ekonomijo, nekako niste najbolj na strani te fotovoltaike, zlasti kar se ekonomske upravičenosti tiče. Prav gotovo. Fotovoltaika ima par lastnosti, ne, tehničnih. Prvo je, da po noči ni sonca. Ne. Drugo je, da je po zimi malo sonca. Tretje je, da naša zemljepisna širina smo precej severno. Ne. Četrto je, da imamo precej oblakov, v dežja, v padavin. Tako da se ta fotovoltaika pojavi v nekaj urah na dan in to predvsem v poletnih mesecih in nam malo pomaga predvsem pri teh klima napravah, sicer pa ne. Za splošno industrijo, za gospodarstvo, za javno porabo praktično nam ne pomaga veliko, zato poskušamo to prenesti preko hidroenergije in akumulacij v seveda neko uporabno, dajmo reči, bolj uporaben čas. Jaz seveda nisem podpornik tega iz ekonomskih razlogov, pa tudi iz ekoloških in okoljskih, namreč tudi te paneli imajo sabo kar neke snovi in nevarnosti, ki bo potreba še z bodoče se z njimi ukvarjati. Ker pa zahtevajo ekonomsko, predvsem velike subvencije, pa seveda na nek način jemljajo pravzaprav zagonski denar za tiste druge vire, ki so bolj ekonomični. A spada v to področje tudi ena beseda in izraz, ki ga pogosto slišimo, to pa je net metering? Net metering je ena oblika, ki je Slovenija pač omogočila, regulatorno omogočila, dala priložnost pravzaprav na trgu. Mi smo jo preko Genija in Genij Sonca tudi izkoriščamo, vendar je treba vedeti, da je to omejeno na 40 MW in seveda vprašanje, če bo to dolgoročno, bom rekel, v družbi spremljivo, da na tak način subvencioniramo razvoj fotovoltaike.
To pomeni, kadar rabim energijo kot posameznik, jo imam, kadar jo imam preveč, jo lahko dam v omrežje. Ja, in seveda to omrežje mora biti sposobno v tistih časih proizvesti to energijo, jo prepelati, ne, in imeti vse za to potrebno infrastrukturo in to je tisto, kar je pravzaprav neka vrsta subvencije. Vaša skupina Gen je zasedla prvo mesto med 100 najhitreje rastočimi skupinami po prodaji v obdobju leta 2016, no, 2015, 2016, ne? S čim ste recimo to dosegli? No, GEN-I, naša hčerinska družba, pravzaprav raste še kar nekaj let, pravzaprav presega vse te rasti drugih družb. Če mogoče se orientiram najprej na trgovanje na Balkanu, je presegla pravzaprav vse konkurenčne družbe, govorim predvsem srbske družbe, govorim tudi avstrijske družbe, mađarske, in seveda postala prvi trgovec. Zakaj pravzaprav? Prvi zato, ker imamo primerno selekcijo kadrov in tudi zato, ker je na upravi GEN-I-ja prva točka so vedno kadri. Sprav, mi ne delamo posel z denarjem, to je že sekundarno, pa z mašinami, delamo posel z ljudmi. In to je tisto. In drugo vodilo, ki je zaslužiti pri vsakem poslu pozitivno malo, vendar ne kratkoročno ogromno in seveda izgubiti partnerje. In to nas seveda omogoča, da primerno obvladujemo tveganja in da smo prisotni pravzaprav na celem balkanskem trgu, pa tudi srednjoevropskem, in da nas partnerji zelo, zelo resno jemljajo, ne? In smo omogočili pravzaprav ta razvoj. Na prodajnem delu pa predvsem, da smo dosti dinamično prepoznavali tržne priložnosti in seveda se hitro prestrojili in hitro organizirali za bodoče stvari. Danes pravzaprav moramo delati že za 2-3 leta naprej in se prilagajati na takratne razmere, ne na današnje razmere. Za današnje razmere jih poznamo in razumemo. Treba je raziskati in biti pripravljen za razmere, ki bodo čez 2-3 leti. Potem pa seveda vlagati v kader, pridobivati znanje in tisti kader nam bo seveda potegnil te nadaljne korake. GEN-I in GEN. Povezava kakšna? Mi smo zdaj, imamo 62,5% delež v samem GEN-I-ju posredno, imamo pa seveda tudi možnosti še povečevanja deleža. Povečevali bomo pa delež vam zelo direktno bojo do tiste meje, ki je še gospodarsko smiselna, predvsem pa omogoča samostojen, fleksibilen razvoj GEN-I-ju. In to velja tudi pri ostalih družbah, ki želim dati svojim družbam prostor za en liberalen pristop pri delovanju posamezne družbe. Specifike so tako velike, da zahtevajo seveda avtonomije delovanja nuklearke, termoobjektov, hidroobjektov, investicijskih objektov, pa tudi seveda same prodaje in trgovanja. In ta fleksibilnost seveda mora biti fokusirana na tisto dejavnost, ki jo seveda se tam razvijamo in seveda delujemo. Zelo investicijsko je bila skupina GEN naravnana v letu 2016. Tako je, v zadnjih letih seveda smo intenzivirali pravzaprav investicije, ne glede na to, da seveda so bile tržne cene relativno nizke. To je, zakončali smo hidroelektrarno Brežice, največji delež denarja v lanskem letu, v letošnjem letu pa zagon in pa testiranje in otvoritev potem v septembru. Predvsej velike so tudi investicije v nuklearni za povečanje varnosti, pa tudi podaljšanje življenjske dobe, nadgradnjo opreme, predvsem zato, da tudi izkoristke povečujemo. In pa seveda termoelektrarna Brestanica, ki je pa v letošnjem letu zaključujemo tudi ta plinski blok, tako da smo v lanskem letu preko 150 milijonov investirali, letošnjem letu okoli 100 milijonov, tudi drugo leto načrtujemo na nivoju 80 milijonov investicij v skupini. Kar je pomembno to, da seveda pri hidroelektrarni Brežice smo že morali koristiti del kreditov, lastnih virov ni bilo dovolj v energetiki, z vsemi partnerji, ki jih imamo, tako da tudi Brestanci smo koristili eno četrtino, bi rekel, kredita, sicer pa smo delali z lastnimi sredstvi. Energetika je zelo pomembno, da, ker vse naše objekte delamo na dolgi rok, da seveda imamo čim več lastnih virov, ker zadolževanje po standardni formuli 50% lastnih sredstev, 50% kredita v energetiki nikako ne deluje. Pravite, da je vsaka investicija v skupini GEN ekonomsko in tehnično zelo premišljena. Ja, to je ena od naših, bi rekel, manter. Ne? Namreč,
tudi sam sem dosti konzervativen v osnovi in želim, da vsaka investicija ima tako tehnično kot ekonomsko podlago. Ne glede na to, da lahko pretapljamo denar iz ene, bi rekel, proizvodnje v drugo, je zelo pomembno, da vsaka investicija dolgoročno nosi pozitiven rezultat in seveda, da ima tako učinke na zanesljivo oskrbo, ekonomijo na kratek rok in na dolgi rok, predvsem pa tudi okoljsko sprejemljivost. Brez te osnove pravzaprav ne pustimo investicije naprej. Tudi zdaj, ko se odločamo o drugem bloku v termoelektrarni Brestanica, se bomo odločali na podlagi tržnih razmer, ne pa na podlagi pravzaprav naših želja, kaj bi si mi želeli. In če sva že pri tej ekonomski in tehnični premišljenosti, kako vi vidite, glede na to, da ste res na tem področju strokovnjak, da imate stvari, bi lahko rekli po domače v malem prstu, kako vidite izgradnjo bloka 6 termoelektrarne Šoštanj? Zdaj, če ste me tako osko vprašali izgradnjo, jaz bi predvsem rekel obratovanje in uporabo tega objekta, ne, ker je že zgrajen in dobro deluje. Ne. Še enkrat poudarjam, po moji oceni Šoštanj 6 dobro deluje, daje izredno dobre, bi rekel, kazalnike, predvsem pa pripomore k zanesljivi oskrbi Slovenije z električno energijo. Danes mi moramo spoznati, da je TEŠ uspešen projekt za zagotavljanje zanesljive oskrbe Slovenije. Ne glede na to, kako v javnosti vse posod pač razglabljamo o tem, ne? To je dejstvo, danes zagotavlja pomemben delež zanesljive oskrbe v vseh letnih časih, v vseh urah naših potreb, tako da je treba skozi ta vidik gledati. Seveda je ekonomsko bil tvegan projekt v tistih časih, ko se je dogajal, malo v nerodnih časih bi rekel, ko seveda so bili dobavitelji kralji, investitorji pa reveži. Ne? Ampak to se dogaja seveda v energetiki skozi cikle, sicer pa okoljsko pa seveda je izboljšal okolje v tem prostoru z svojim večjim izkoristkom in pa seveda z ostalimi ukrepi, tako da seveda brez tega ni pravzaprav dolgoročne zanesljivosti oskrbe v Sloveniji. Mi seveda bi lahko to deloma nadomestili z jedrsko, ampak tudi tak fleksibilen blok potrebujemo, tako da jaz imam te relativno pozitivno odnos. Je pa potrebno seveda tudi ta objekt dobro zdrževati, imeti dobre strokovnjake, ki razumijo to, ki so pripadni, ki želijo ta objekt zdrževati dolgoročno, seveda z čim manjšimi vplivi na okolje, pa s čim večjo stabilnostjo obratovanja in seveda s tem tudi čim večjimi ekonomskimi učinki, tako za same družbe Šoštanj, kot za seveda holding, pa s tem tudi za slovensko državo. Pa vendarle, ne glede na to, kam pogledamo, kaj preberemo, je investicija bila razmeroma draga. Marsikdo pravi, da neupravičena, vi pravite, da ne. Kako recimo razložiti to višino investicije, vse, kar se okrog tega še vedno dogaja in govori in piše? No, višina investicije je predvsem odvisna od teh časov, če tako rečem, ali je ponudnikov dovolj, ali je konkurenčnih ponud na trgu dovolj, ali je, bi rekel, povpraševanje po investicijah, povpraševanje po železju, po bakru, po aluminiju visoko, so cene visoke, to generira posredno tudi, ali so seveda dobavitelji zasedeni z naročili, ne? To bolj vpliva na ceno kot drugi elementi, podrobnejši elementi, bi rekel, pogodbe ali pa načina izvedbe. Šoštanj je bil izbran, na žalost, v času še zadnjega viška konjunkture v letu 2008, in šele potem seveda se je videlo, da so kasneje šele vsi dobavitelji prišli v rezervne scenarije, pa manjše bi rekel, naročila. In je to po moje glavni element mogoče nekega občutka, da je to visoka cena. Čas pa že kaže danes, da ta cena niti ni tako pretirana, če gledamo na efekte, ki Šoštanj daje. Ne? Namreč cene električne energije na trgih rastejo. Samo v letošnjem letu praktično se je v Nemčiji povečala cena skoraj za 50%. To je nepojmljivo pravzaprav v tem obdobju in seveda se tudi ekonomija Šoštanja na ta način izboljšuje. Tako da je treba to odgledati skozi to, kaj bi bilo, če ne bi imeli te proizvodne, kje bi to električno energijo dobili, po kakšni ceni bi dobili, koliko tega denarja bi ostalo v drugih državah, koliko v Sloveniji, stroškov in ostalih zadev. V tej luči je ekonomija potem drugačna. Bolj pozitivna in primerna. Vas kot strokovnjaka slišijo, ko jim recimo razlagate te stvari?
bomo videli po današnjem dnevu, če bojo slišali, ne bojo, ampak bom rekel, stroka je precej v ozadju, ni na ključnih medijih, ni na ključnih, bi rekel, udarnih temah. Tudi včasih si ljudje ne želijo realnih podatkov, bolj živijo v tem risanem svetu, v virtualnem svetu, v, bi rekel, za namišljenem svetu, pa manj v realnem svetu. Mi pač, ki delamo v realnem sektorju, se ukvarjamo z realnimi problemi in gledamo na te stvari drugače. Ja, premalo smo slišani. In realnost je tudi ta, da želi imeti potrošnik, ne glede ali gre tukaj za fizične osebe ali pa potem za gospodarske družbe elektriko. Ja, mi se srečujemo pravzaprav kot porabniki elektrike v velik več vlogah, kot mogoče mislimo. Ne. Prva naša vloga je doma gospodinstvo. To še vsak ve, ne, da ima tam porabo elektrike, ampak to je samo četrtina naše porabe. Ne. Praktično 75% porabe je v javnem sektorju, je v gospodarstvu, v malih podjetjih, je v industriji, kjer so pa delovna mesta, kjer mi ustvarjamo prihodek za gospodinstvo, kjer se proizvajajo avtomobili, ogrevalna tehnika, strehe, hiš in tako naprej. Ne? In pravzaprav ne razumemo, da je samo četrtino plačamo skozi tist račun doma, vse ostalo skozi delovno mesto ali pa če hoče skozi dajatve za šolstvo, zdravstvo, davke in tako naprej. Ne? In to je treba, ko pa gledaš celo energetiko, je treba v celoti imati. In smo premalo ozaveščeni, da pravzaprav kot družba, ne, tudi delovna mesta ne moramo pridobiti brez električne energije, ne moramo ustvariti velike dodane vrednosti brez stabilne oskrbe z električno energijo, pa tudi drugimi energenti. Pač pa vidimo samo svoj gospodinski del in tam bomo rešili vse in smo vse rešili. Ne. Rešitve so, moraš tudi vedeti, kako bo prišel denar do hiše, kdo zasluži, kje je to delovno mesto. Delovno mesto z visoko dodano vrednostjo potrebujejo tudi zanesljivo oskrbo, predvsem pa primerno ceno električne energije. Kako pa zagotoviti Sloveniji stabilno in zanesljivo, pa tudi konkurenčno oskrbo z električno energijo? No, jaz sem tudi podpredsednik gospodarske zbornice Slovenije in na upravnih odborih je vedno ta diskusija. Ali imamo energentov in električne energije dovolj po primerni ceni? Jaz verjamem, da seveda cena nafte, ki je relativno nizka zadnja leta, tudi cena plina pa premoga, poganja pravzaprav relativno nizko ceno elektrike in s tem gospodarsko rast. V Sloveniji imamo nekje skoraj polovično ceno električne energije, kot jo imajo v Nemčiji. In to daje gospodarsko prednost slovenskemu gospodarstvu, nam pa tudi standard življenja. Tako da je za ta električna energija na razpolago za vse socialne kategorije ljudi, kar je zelo pomembno. Ne? Če bi imeli seveda predrago električno energijo z veliko subvencijami, z veliko stvarmi, ki ne dajo pravzaprav efekta, bi seveda prišlo do tega, da se socialne kategorije ljudi ne more več privošiti uporabo električne energije, kaj šele potem standarda življenja s to električno energijo. Ne bi si mogli privošiti takega šolstva, zdravstva, domov upokojencev, ne bi si mogli prometa privoščiti preko tunelov in tako naprej, ali pa železniškega transporta. Vse to poganja pravzaprav elektroenergetika z primernim miksom električne energije, ki moram reči, da v zadnjih letih je bil precej uskubljen teh investicij in predvsem nizke cene, seveda, ki so pa na drugi strani omogočale razvoj drugih dejavnosti, predvsem pa tudi razvoj, bi rekel, naše nadgradnje. Je pa res, da so razmere na energetskih trgih zahtevne in da jih nekako krojijo različne te energetske politike tudi v evropskih državah. Tu ni zaenkrat, če vsaj se mi zdi, ene enotne energetske politike. Ne, se trudi seveda Evropska unija, da bi imela čim bolj enotno energetsko politiko, vendar v praksi niti slučajno se to ne izvaja. Zdaj, jaz vidim vzrok predvsem v tem, da smo različno gradili te energetske sisteme z različnimi viri, nekateri z javnimi viri, nekateri s privatnimi viri in seveda je zdaj težko to kar podržaviti in bomo vsi uporabljali nemške vetrne elektrarne za naše potrebe, oni bojo naše, ne vem, hidro uporabljali, ne? Ker smo seveda sami gradili to in najprej vsak poskrbi za sebe. Nažalost je ta bi rekel, evropska ali pa enotni trg daleč od realnosti. Jaz sem celo opažal, da so največje razlike v ceni električne energije večje kot na hrani, kot na drugih, bi rekel, uporabnih produktih, avtih in tako naprej. Ne? Zato, ker se pač zapirajo meje, se poskuša skrbeti vsak za sebe in skrbeti za svojo dolgoročno oskrbo.
Letošnji januar je pokazal, da so določene države fizično zapirale meje, niso dopustile prenosa energije za druge potrebe, ker pač so imeli sami problem. Jasno je, da boš predno boš seveda izključil svoje porabnike, poskušal omejiti izvoz in seveda poskrbeti za sebe. In zato je treba seveda to imeti pred sabo take ekstreme, ne, in seveda poskrbeti za svojo samooskrbo. In zato sem zagovornik tega, da Slovenija mora v povprečju imeti električno energijo 100% zagotovljeno. Ne 90, ne 80. Ne, že to, ta naša izpostavljenost na 20% uvozno odvisnost je zelo velika. Zelo velika za, bom rekel, naš tip gospodarstva, naš tip izvoznih produktov, naš standard življenja. In seveda, dokler je na Balkanu in na teh področjih bilo viško energije, smo relativno dobro shajali, seveda pa se tudi tam odpira gospodarska rast, se ne investira dovolj v dolgoročne vire za električno energijo. Večina jugoslovanskih republik je ostala na tisto, kar je bilo zgrajeno v Jugoslaviji in seveda pomankanje, ne, tudi pri njih počasi že tako, da bodo najprej porabili za sebe, potem pa za nas. In zato mora Slovenija imeti strategijo seveda samooskrbe primerno, po primerni ceni, po primerni ekologiji, da bomo lahko pravzaprav naprej razvijali naš standard življenja. Gre v ta vaš kontekst razmišljanja tudi izgradnja jedrske elektrarne Krško 2? Prav gotovo. Prav gotovo, brez tega pregleda, dajmo reči, splošne energetske situacije in spreminjanja skozi čas in tudi to, da seveda mi sami Slovenci ne vplivamo na tržne cene v Evropi, smo premali z vsemi kapacitetami, še manj na ceno nafte ali pa plina, ne? In tudi to vidimo, da v svetovnih trgih, ne, cena nafte ni samo popraševanje, pa ponudba je vrsto drugih iger, ne, ki so v zadju, da ni dobenih razlogov, da bila danes cena nafte polovico nižja, kot je bila leta 2007, ker je poraba zrasla. Ampak to se pravi, so bile drugi mehanizmi, ne, strateški mehanizmi, še nafta še posebej, ker ima preko 90% nafte je v državnih rokah, podjetjih državnih rokah. Ne. Zato seveda je ta bi rekel, priložnost za Slovenijo, ne, izkoriščati prednosti, ki jih imamo napram tem svetovnim dogajanjem z izgradnjo druga bloka, predvsem s tem, da imamo zanesljivo oskrbo na tem vidiku, da imamo seveda tudi brezoglično proizvodnjo električne energije, pa tudi cenovno konkurenčnost. In tu je prilika pravzaprav za drugi blok. In ta drugi blok je pravzaprav, vsaj kar se vas tiče, realnost in pravite, da bi bil zadnji čas, da že stoji praktično. Letos smo imeli malenko slabšo hidrologijo. Relativno dobro gospodarsko rast. Veliko imamo tudi že ogrevanja na elektriko, to se pravi toplotne črpalke. Da ne govorim o klima napravah. Ne? Se pravi, ta splošna poraba elektrike raste in seveda uvažamo 20%, mogoče celo 25% električne energije. Kar pomeni, da že danes uvažamo več električne energije, kot jo proizvede polovica nuklearke. Ko pogledam še Hrvaško, uvaža 40% električne energije. Kar pomeni, da skupaj že uvažamo za več, poprečno za več kot za eno nuklearko, novo nuklearko električne energije. To se pravi, če bi danes imeli nuklearko, bi točno pokrili te slovenske in hrvaške potrebe. Niti slučajno ne bi pokrili nobenih potreb Avstrije, kakšnih potreb Mačarske, kakšnih potreb Italije, ampak pravzaprav samo svoje. Zato seveda se ta bi rekel, odločitev mora relativno hitro sprejeti in prijavljena dela izvajati, da bomo čez 10-12 let imeli sredo drugi blok obratovanja. In predvsem pa spreminjati v pozitivnem smislu mnenje do te energije in poudarjati te pozitivne lastnosti, ki dejansko so zelo velike. In kakšno je mnenje, recimo, če rečeva prebivalcev, recimo Krškega okolice, kjer nuklearka stoji, so pozitivni ali so negativni? Mi delamo vsake dok časa te raziskave in v slovenskem prostoru imamo nekje 50-50% za in proti, ne, nekje neutralno mnenje. V seveda posavskem prostoru je to mnenje bolj pozitivno. Se giblje nekje med 60-70%, jasno zaradi vseh teh preko povezav z jedrsko in tudi zaupanje v zaposlene in zaupanje v obratovanje tega objekta. Tako da je tam seveda, kot je verjetno tudi glede premoga, ta bi rekel, pozitivni vidik v Šaleški dolini večji. Koliko pa recimo bodo stale na nekako nasproti temu tej izgradnji okoljevarstvene organizacije in zakaj? Toliko, kot jih bomo plačali. Preprosti odgovor, to se pravi, koliko bomo motivirali, ne, okoljevarstvene organizacije skozi poslovne modele, bo tega nasprotovanja veliko. Glavno nasprotovanje je pravzaprav konkurenca,
je konkurenca plin, nafta, tudi ne nazadnje deloma premog. To so tiste konkurence, ki lahko posredno spodbujajo. Okoljevarstvene organizacije vedno poudarjajo tiste negativne lastnosti proti tistim virom, ne, ki seveda jih je težko obrazložiti oziroma prikazati. Ne. Mi imamo seveda pozitivne outpute te energije, malo odpadkov, stabilno obratovanje, dobro ekonomijo in seveda to se ne govori veliko. Ne. Veliko se pa govori preko okoljevarstvenih organizacij. Države so šle sistematično v spreminjanje javnega mnenja oziroma dodajanje teh pozitivnih odnosov in skozi desetletja seveda bolj realno gledajo na te stvari. Tudi na šesti blok, termoelektrarne Šoštanj, verjamem, da bomo skozi čas bistveno bolj realno gledali kot potreben objekt in dober objekt. Recimo, kako na izgradnjo drugega bloka nuklearke gleda država? Če mislite na politiko, jaz sem vesel, da državljani, pa gospodarska zbornica, pa te, ki se ukvarjajo z gospodarstvom, seveda zelo pozitivno gledajo na to. In pravzaprav sprašujejo, kdaj bomo začeli to delati, da bomo imeli tudi tako zanesljivo oskrbo, kot imamo danes, seveda po primerni ceni. Politika je pa, bom rekel, premalo strateško orientirana, premalo dolgoročno orientirana, ne, da bi razmišljala, kaj je dobro za čez 5-10 let, predvsem pa naredila tiste korake danes, ki so potrebni za bodočnost. Zato si želim seveda več sodelovanja z tistimi, ki so predstavniki naši na oblasti in ki seveda odločajo o prihodnosti, da bi seveda ta realnost našega delovanja bila bolj jasna in bolj razumljiva. Bi kaj pomagal mogoče obisk interaktivnega multimedijskega centra? Mi imamo pravzaprav med 5 in 7 tisoč obiskovalcev na leto. Pridejo tudi, bom rekel, različne politične opcije, njihovi predstavniki in seveda pridobijo dodatna znanja. Zato smo mi tudi odprli pravzaprav tudi internetno stran in poskušamo preko interneta priditi v vsak dom, da si vsak lahko pogleda te učinke energetike oziroma te pozitivne lastnosti. Ja, to pomaga, prav gotovo pomaga. Ampak, ko gre za strateške odločitve, seveda ni dovolj, da vprašaš, kaj ljudje mislijo, ampak je treba zastavo vzeti v roke, jo nes naprej in potegniti pravzaprav celo državo in narod v pozitivno smer. Se to da, recimo, med politiki? Mora biti potem človek ne samo strokovnjak, kot ste vi, ampak tudi dovolj ustrajen, imeti dovolj poguma, moči, volje, da to počne? Prav gotovo. Brez pravzaprav, da imaš vodilo oziroma da realno razumeš svet, v katerem živimo in realne možnosti, nimaš volje, da bi to počel. Predvsem pa moraš imeti potrpežljivost. Namreč hitro se menjajo politike, elektriko pa potrebujemo. Politike se menjajo hitro, vi ste pravzaprav prvi mož Gen energije že tretji mandat. To pomeni, da imate še vedno dovolj moči, predvsem pa znanja in poguma, da hodite naprej z zastavo, ne? Prav gotovo. No, mene vleče seveda ta notranje dogajanje v skupini, ne, te priložnosti na trgu, te priložnosti na investicijah. Predvsem me ženijo moji zaposleni in moji direktori mojih družb, ki imajo tudi veliki entuzijazem in ki gledajo stvari na dolgi rok, ne na kratek rok, ki vsak na svojem področju je vrhunski strokovnjak, ima izredno tudi mednarodne oglede in to pravzaprav me žene, da vlečemo to skupino naprej. No, da je vaše delo opaženo in vi kot vodilni mož dokazujejo tudi nagrade, med drugim nagrada Gospodarske zbornice Slovenije za leto 2014. Kaj recimo človeku, kot ste vi, ki ve, da zna, da zmore, takšna nagrada pomeni? Ta nagrada je prestižna nagrada v Sloveniji. To je nagrada, ki med gospodarstveniki veliko pomeni. Ker je izredno z, bi rekel, ostrim pogledom so izbrani te ljudje, so izbrani rezultati družb, ki jih vodijo. Tako da iz tega stališča je to res en prestiž in meni seveda osebno zelo veliko pomeni. Predvsem mi pa pomeni motivacijo pri takih raznoraznih poskusih in raznoraznih spremembah, da seveda imaš motivacijo in motiv, da delaš naprej dolgoročno, da saj nekdo prepoznava pravzaprav te pozitivne efekte našega dela. In mi poskušamo tudi z naše skupine še katerega spraviti na te nagrade, ker se nam zdi zelo pomembno, da tudi iz energetike najdemo ljudi, ki doprinesejo pravzaprav tej družbi in ni gospodarstva brez zanesljive oskrbe z električno energijo. Kakšno prihodnost ima skupina Gen?
Še prihodnost je predvsem usmerjena v tem proizvodnem delu dokončanja te hidroverige, hidro del vključiti v srednjo Savo, pripraviti, mi smo praktično dosegli podaljšanje življenjske dobe jedrske elektrarne, to se dogaja, želimo pa seveda zelo resno odločanje v Sloveniji glede dolgoročne uporabe jedrske in drugega bloka, seveda s partnerji sosednjih držav in pa znotraj Slovenije. In pa želimo seveda, da bi trgovanje in prodaja usmerjala na tista področja, kjer so pozitivni učinki, ampak ne samo za našo skupino, za naše družbe, ampak tudi za partnerje. Da dolgoročno koristimo partnerjem, s katerimi delujemo in držati pravzaprav tisto pozitivno pozitivn donos, ki ga potrebujemo za to, da seveda ekonomsko zdržimo na tem trgu. In tu na tem rekel, segmentu, ko sem rekel, na tej spektru teh segmentov pa seveda izzivo dovolj. Ko ste zelo prijazno sprejeli našo ekipo v vaši poslovni zgradbi, v vaši pisarni, se je pogled ustavil na eni taki zelo lično izdelani trojambornici, ste ljubiteljski modelar in nekako najbrž ta primerjava s tem, da je treba podjetje krmariti kot ladjo, ni kar tako iz trte zvita, ne? Prav gotovo mene navdušuje pravzaprav zgodovina v tem smislu gospodarske zgodovine, vojaške zgodovine, kako so včasih komunicirali, krmarili, kako so izvajali investicije. No in ena taka trijambornica v srednjem veku, ali pa kasnejše, rekel pozno srednjem veku, pomeni podobno, kot danes zgraditi en šoštan ali jedrsko elektrarno, namreč potrebuje zelo veliko ljudi, zelo usmerjeno delovanje, virev in tako naprej. In potem tudi to znati upravljati, da ne nasede, da se ne prevrne, da upravlja tisto funkcijo, za kaj je bila narejena, da primerno dela z jadri, z ljudmi, s topovi, vse, kar je na tisti ladji in podobno je tudi v tej energetiki. Gospod Martin Tovšak, v veliko veselje nam je bilo, da ste bili danes z nami in verjamem, da bo vaša plovba varna, zanesljiva proti jasno zastavljenim ciljem. Hvala tudi vam. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, vam pa hvala lepa za pozornost in prijazen večer še naprej.